Milijarda evrov pa za javna najemna stanovanja. Z novim paketom stanovanjskih zakonov, ki ga je Ministrstvo za solidarno prihodnost poslalo v javno obravnavo, bi država za stanovanje vsako leto namenila 100 milijonov proračunskega denarja. S tem pa bi, vsaj tako obljublja minister, v naslednjih 10 letih zgradili 20 tisoč novih javnih najemnih stanovanj. Eden od ukrepov, ki naj bi mladim pomagal do ugodnega najema stanovanje, naj bi bil sicer tudi že lani predstavljen premoženjski davek, ki pa je naletel na številne kritike. In kot vse kaže, je njegova usoda dobro leto dni pred volitvami precej negotova. Špela Lobe. Minister za solidarno prihodnost danes. Cilj, ki ga zasledujemo z zakoni, je zagotoviti gradnjo 20 tisoč javnih najemnih stanovanj. In predsednik vlade pred nekaj dnevi. Bomo v prihodnjih mesecih odpirali gradbišč, kot se jih še ni odpiralo nikoli. Velike napovedi, da bo letno torej zgrajenih 2000 novih stanovanj. A po podatkih o potrjenih in možnih projektih, ki smo jih zbrali pri vseh stanovanjskih skladih, lahko računamo na največ 900 novih stanovanj letno, kar pa je sicer res več, kot se jih je pri nas gradilo kadarkoli prej. Dolgoletno povprečje zadnjih 20 let je 200 stanovanj na leto. Zato je stanovanj, ki bi jih lahko mladi in drugi ugodno najeli, bistveno premalo. So ful draga. Sva dobila tam v Vipavi, ampak je bilo pa 800 evrov. S temi službami oziroma s plačami, ki jih imamo, se ne da dobiti stanovanj za mlade. Ni. Ali imaš kaj odprej od staršev, ali si pri starših, ali pa v najemu, ki je ful drago. Sicer jih gradi, ampak premalo. Doslej je bil problem predvsem denar, pravi minister za solidarno prihodnost. S tema dvema zakonoma postavljamo okvir, da in občine in skladi začnejo razmišljati ta trenutek, kaj bodo gradili leto 29, 30, 31, 32. Do leta 2034 naj bi tako država iz proračuna za gradnjo javnih najemnih stanovanj namenila po 100 milijonov evrov. Od tega bi bilo 75 milijonov namenjenih Republiškemu stanovanjskemu skladu za gradnjo stanovanj in nakup stanovanj na trgu ter za financiranje lokalnih stanovanjskih skladov. Ostalih 25 milijonov letno pa bi dobila SID banka kot subvencijo obrestne mere, da bi skladom in občinam lahko zagotavljala poceni posojila. Ministrstvo medtem zaključuje pregled zemljišč v lasti države in občin, kjer bi se lahko še gradilo. Smo že ob pregledu prvem, v kratkem tudi končno poročilo, zaznali takih zemljišč več kot 500 po celotni Sloveniji. Medtem pa skupaj z Ministrstvom za finance še vedno usklajujejo potencialen premoženjski davek, ki je bil sicer deležen precej kritik, med drugim, da bi davek le še dvignil najemnine. To je problem, ki je bil izpostavljen v javni obravnavi in se ga zdaj pri oblikovanju seveda naslavlja. Tudi se ga naslavlja, pomeni, da ga ne bo v taki obliki? To pomeni, da iščemo ustreznejšo rešitev. Da in v kakšni obliki, če sploh lahko pričakujemo nov premoženjski davek, smo vprašali tudi Ministrstvo za finance, a odgovora nismo dobili.